Živijo, dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Danes bo z Niko posnela en ful zanimiv challenge. In to je, če mogoče poznate, moji Instagram sledilci mi izbirajo dan. Najprej bo šla v Soro še po Ano. In na story sva že dala, a greva tja peš, kaj je 50 minut, ali greva z busom, kaj je 5 minut. Upoštevati, da je zunaj 35 stopin. Bo na Niki na telefonu pogledala, a so izglasovali, da greva peš ali greva z busom? Izglasovali so 50-50. Nekaj cajta. In bo znova pogledala na Instagram, ker prej je bilo 50-50 in se ni dalo določati, tako da pogledava zdaj. Ok, Nika, pogledaj. Še to zna. Kaj je? In za avtobus je 60 in to za peš je 40. To z busom greva! To z busom yes. greva! Če je, ne bi vrjel. In gremo mi dvode, smo že dali nov story, a gremo v Vanilijo, kavarno, ne, ali gremo na Medvoški sladoled. In zaenkrat kaže, da gremo v Vanilijo. Pustimo še 5 minut. Ok, zdaj smo pred Vanilijo in ker ste jo izglasovali. In zdaj bomo dali nov story. En okus, ki ga imamo vsi radi, pa en, ki ga vsi ne maramo. In boste mogli glasovati, zdaj ste že glasovali. Zdaj smo se odločili, da bomo naredili malo drugač. In sicer en okus, ki ga imata Ana pa Nika ful radi, to je Kinder. In en okus, ki ga imam jaz ful rad, in to so gozdni sadeži. Kinder je zmagal. Brez veze. Prejeli smo iz Špara in smo kupili eno originalno pošteto, pa ena sardela, se mi zdi, pa dva ledena čaja. Ful je zanimljiv nakup. Si. Vi? No, neki ne vi. Mica? Tukaj? Jevni. Razgrni papir. Šans. Niki je vse bruhnu ven. Ok, pogledajmo, kdo je zmagal. Kebab. Kebab, to! Ne, in hotla yes. pizza. Jaz sem hotel kebab. Jaz sem hotla pizza. Konč. Ajde, pejmo na kebab. Evo, zglasovali ste kebab, tako da imamo. No, Nika ima hamburger, ne jebo. Zdaj domov, na story smo že dali, a ne gremo na igrišče, ali ne gremo snemati še en video. Tako da počakamo še 10 minut. In na Instagramu ste izglasovali, da ostanemo tukaj na igrišču. Zdaj pa čas, da gre Ana nazaj v Soro in ste glasovali, a ne jo jaz še pospremam. Ali ne, grem domov. No, Ana, poglej, kva so izglasovali. Bilo je, da ne gre z mano. Ok, dobro, zato ker, če bi jaz mogel iti, bi mogel v Sori čakati eno uro na avtobus, kar ni dobro. Tako da še dobro, da kle ostanem. Mislili smo posneti še en video, ampak ste izglasovali, da ostanemo tukaj na igrišču. Videi še pridejo, enkrat drugič ga bomo posneli. Tako da naročite se na moj kanal, če se še niste, pa lajkite ta video, pa ostale videe in upam, da ste v videu uživali, komentirajte in se vidimo v naslednjem videu.